tisti čas, ki je rekel Jezus, so nekdo od gostov, srečen, kdor bo vedoval v Božjem kraljestvu. On pa mu je rekel, neki človek je napravil veliko večerjo in jih je mnogo povabil. Ob času večerje je poslal svojega služabnika, povabil in povedati, vidite, ker je že pripravljeno. In začeli so se vsi hkrati izgovarjati. Prvi je rekel, njivo sem kupil in jo moram iti pogledati, prosim, da imej me za upravičenega. Drugi je rekel, vidi, jarmov volov sem kupil in jih pojdem preizkusiti, imej me za upravičenega. In spet drugi je rekel, oženil sem se in zato ne morem priti. Služabnik se je vrnil in to sporočil svojemu gospodu. Tedaj se je hišni gospodar razsrdil in je rekel svojemu služabniku, pojdi boš na ceste in ulice po mestu in pripelji sem kaj uboge in pohabljene, slepe in krulja. Služabnik je rekel, gospod, zgodilo se je, kar si naročil, pa je še prostor. In gospod je rekel služabniku, pojdi na pota in ko grajam in primora jih naj jih vstopiti, da se moja hiša napolni. Ker ti povem vam, nobeden izmed onih povabljenih mož ne bo okusil moje večerje. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Spoštovani svojci, dragi domači pokojnega Florjana, spoštovani dragi bratje in sestre, Božja beseda, ki smo jo ravnokar slišali, je iz dnevnega izbora in jo danes posluša vesoljni svet. Na vseh koncih sveta danes poslušajo to gledilo in ta evangelij. Božja beseda, ki je beseda Boga ljubezni, je tako primerna, da se z njo lahko danes na najbolj poseben način poslovimo pokojnega Florjana. Slišali smo, da je množica, ki je iskala resnico, slišala, imamo darove, ki so različni. Dani so nam po milosti. In veste, tisti, ki ste Florjana poznali, koliko velikih darov je bilo njegovo življenje. Vse polno. Tudi njegov odnos do življenja, sam preizkušen že v mladosti, v številnih družini, z raznimi preizkušnjami, takrat tudi revščine, bili so popolnoma drugačni časi, se je tako kalil za poslanstvo, ki mu ga je Bog zaupal, da je potem lahko zažival družinsko življenje in v polnosti živel kot mož, kot oče, tudi dedi v zadnjih letih in je s tem bogatstvo svojih darov delil in tako po svoje talente, darove podarjamo vsem družini. In prav prijateljstvo, ki je ena izmed velikih lastnosti pokojnega Florjana, je potrjena s tem veličastnim državnim zborom vseh vas tukaj navzočih. In v evangeliju, ki se zdi po svoje morda krut, slišimo, kako Jezus pove priliko o vabilu na veličastno večerjo. Bog vabi v svoje kraljestvo. Danes se ta prehod uresničuje. Uresničuje v življenju pokojnega Florjana. Vsi smo presenečeni in bili preprosto šokirani ob novici. Tudi ob izbiri slovesa, ki je skrivnost, ki jo pokojni odnaša s sabo. Naj omenim izkušnjo, ki je doživel slavni aški župnik, v kateremu so romale velike množice ljudi po nasvete in neka žena je k njemu prišla vsa obupana, med solzami je povedala, da je mož naredil samomor, skočil z mosta, žena pa se je bala, da bo pogubljen. In
sveti župnik je dejal, draga gospa, za Boga in njegovo milost zadostuje čas od trenutka, ko je mož skočil z mostu, pa do trenutka, ko je potonil. Božje usmiljenje je neskončno in samo njemu velja sodba. Nam pa danes, da molimo in prosimo, da bi duša pokojnega Florjana, ki se je poslovila z tega sveta in ni končala svojega življenja, ampak je prišla v nov način bivanja, čim pa je znajde v Božjem naročju. Danes smo zbrani v naši cerkvi po obhajanju zahvalne nedelje. Ob teh sadovih zemlje je največji sad in dar, ki ga človek pripreme, dar življenja. A zemljsko življenje se slej ali prej izteče. In prav danes teden nazaj smo vstopali v večer pred praznikom vseh svetih. Vse tisti, ki so že pri Bogu, ki so poveličani, ki so živeli lepo, ki so živeli dobro, ki so tako plemenito zastavili vsak trenutek svojega življenja, da se jih danes veselimo in se jim priporočamo, da bi bili navdih tudi za nas. Kakor je za vse nas navdih tudi pokojni Florjan. Pa naj za sklep, za ponazoritev prevedem še eno anekdoto, kajti mislim, da bomo danes v govorih slišali še marščin kakšen podatek iz njegovega življenja. Sicer pa ste ga tako in tako vsi vsak na svoj način poznali in veste, se poslavljamo od velikega človeka. Rabin je prosil Boga, da bi smel videti nebesa in pekel. To je kontekst teh zadnjih praznikov in današnjega dne. Želel videti nebesa in kako zgleda pekel. In Bog je dovolil. Za vodiča mu je dal preroka Elija. Ta ga je najprej pripeljal v velik prostor, kjer je v sredini gorel ogenj, nad njim pa velik lonec slastno jedjo. Okrog in okrog so sedeli ljudje z dolgimi žlicami v rokah in zajemali vsak iz tega lonca, tudi ljudje so izgledali zelo bedno, bili so suhi, bolehni, pravzaprav se stradali. Ročaji njihovih žlic so bili tako dolgi, da te slastne ljudi v sredini niso mogli prinesti v svoje usta. In zato so ostajali se stradali. In v prostoru je vladala smrtna tišina. Ko so bila obiskovalca spet zunaj, je Rabin vprašal proroka, kakšen je ta čuden kraj, kaj je to? In odgovor se je glasil, to je pekel. Zato je Elija peljal Rabina v drug prostor, ki je bil na pogled prav takšen, kakor prvi. Ljudje so sedeli okrog ognja, z dolgimi žlicami zajemali hrano iz lonca, bili pa so dobro hranjeni, videti so bili zdravi in srečni, izpolnjeni. Dolge ročaje žlic so uporabili za to, da so hranili drug drugega. In v prostoru je vladalo prijetno vzdušje, to pa, je rekel Elija, so nebesa. Ko znamo hraniti drug drugega, ko znamo drug drugemu pomagati, ko želimo svoje življenje navzven, ne k sebi, navzven, ko delujemo svoje lepe lastnosti, takrat nebesa ustvarjamo že tukaj, vse da na kus nebesa. Danes pa molimo, da bi pokojni Florjan, ki nam je zapustil tak lep zgled življenja v ljubezni, v prijateljstvu, v pomoči, prijaznosti, v dobroti, da bi njegova duša čim prej prispela v raj, nam pa, da bi vsak na svoj način lahko zapolnili njegovo razsev. Tam, kjer ga boste zdaj pogrešali, lahko mi, vi vstopate svojo prijaznost, svojo dobro, svojo